Živijo, pozdravljen v digitalijah, Miha, če sem prav obveščen, namestnik poslovodje v Simobilovi poslovalnici. Prišel sem te vprašati, kdo hudiča je zmagal v tistem, v tisti naši akciji, v naših nalogah, v naših izzivih okrog Xperije. Tako, to je tani gospod, ki bo tudi jaz v našem imenu danes nekaj. Le, no ne, čist slučajno je on tudi tukaj, le, dober. Tako, tako. Robert Kocuvan. Je to tist video voda? Video voda, ja. Zelo mi je bil všeč, čestitam. Okay. Si mu bilo, ne, zato je super nagrado. Kakšna pa je nagrada? Tako, to je nagrada, ki ste si jo prihudili s tem videoposnetkom. Barvo lahko izvedete sami, tista, ki vam je najbolj všeč. Bravo, ja, čestitke še en, ja, čaki malo. To je prav ta Xperia, jaz se niti v test nisem dobil. Čestitam še enkrat, bravo.